Poslušate tedenske vrtnarske nasvete na zelenem svetu. Danes se bomo pogovarjali o paradižniku in drugih cepljenih sadikah. Z nami je Miša Pušenjak, specialistka za zelenjadarstvo in okrasne rastline z Kmetijsko-gozdarskega zavoda Maribor. Miša, prav lep pozdrav. Pozdravljen. Nama na mogoče enostaven način zaupate, katero cepljeno zelenjavo si lahko privoščimo v domačih vrtovih in katero je dobro izbrati in mogoče katero ne. Ja, zadnja leta je ta cepljene plodovke predvsem so postale pravi modni hit in trgovci seveda to s pridom izkoriščajo tudi pri ceni. Ne, cena je namreč za vrtičkar je čisto nenormalno visoka in tudi nepravično visoka. V glavnem, katere dobimo, že omenila sem bolj ali manj plodovke, skratka paradižnik je najbolj tako, bom rekla, priljubljen pri vseh, drugače pa kumare, vesela pa sem, da so se letos končno tudi v Sloveniji pojavile, bo rekla, malo večjem številu tudi cepljene lubenice pa melone. Ker, zakaj? Zato, ker se meni zdijo ravno lubenice pa melona največje koriste cepljene sadike, ker so koreninski sistemi teh dveh rastlin namreč odporni na hladno zemljo. Za večji del Slovenije, se pravi za vso celinsko Slovenijo, je tudi poletje navadno relativno hladno za te dve topljeljubni plodovki in ravno s cepljenimi sadikami pridobimo to korist v glavnem, da jih lahko sadimo v hladnejšo zemljo. To še ne pomeni, da jih sadimo zdaj, da se razumemo, za lubenice pa melone, kljub temu, da so že v trgovina, je še najmanj 14 dni prezgodaj za sajenje na prosto, bi rekla celo 3 tedne, ampak kljub temu, takrat je za njih še zemlja prehladna in če sadimo te cepljene, potem v bistvu pridobimo kar veliko. Odlično. No, mogoče nekaj pozornosti namenjava še cepljenemu paradižniku. Prav cepljen paradižnik je, kot so ugotovila zadnja leta, prava modna muha v vrtnarstvu. Katere pa so njegove glavne prednosti in na kaj je še posebej treba paziti pri sajenju? Ja, zdaj, če je to prednost, kako za koga? No, prednost je to, da je rastlina zelo košata, zelo velika, naredi kar veliko tudi etaž plodov. Skratka, ja, dejansko bolj ali manj ima višji pridelek. Ne? Je pa kar precej zavajanja pri tem, ko govorijo, da je ta rastlina odporna. V bistvu gre za, bom rekla, deloma imajo pravno, ne bom rekla, da čisto nič ni na tem resnice, gre za to, da je tudi ta paradižnik cepljen na koreninski sistem, ki je veliko bolj bojen, veliko globje in širše zraste in s tem rastlini preskrbi več hranil in zaradi tega se tudi rastlina lažje brani pred boleznimi. Samo za to gre. Ne gre za to, da bi nadzemni del spravi tisti cepljen del, kjer mi prodelamo plodove. Gre pravzaprav bolj ali manj za hibride, ki se lahko tudi kupijo kot necepljene sadike, se pravi, da niso prav posebej odporni, če mi zanesemo na kakšen neroden način krompirje v plesen s svojimi rokami ali pa žuželke, bo ravno tako zbolela rastlina. Samo kar nekaj časa dlje se brani. Se pravi, za moje pojme je prednost je, da tiste, ki si to pač želijo, da zraste na drugi teraso balkona, bujen, visok paradižnik, na katerem je veliko plodov. Na kaj pa je treba najbolj paziti? Dve stvari. Prva, najbolj pomembna je pri sajenju, ker načeloma velja, da plodovke sadimo čim globje, tako da razvijajo čim bolj globok koreninski sistem, saj so sposobne tudi na steblu delati stranske korenine, medtem ko precepljeni plodovke oziroma sadiki pa tega seveda ne smemo narediti. Gre ravno iz istega razloga, ker se tudi na steblu pojavljajo dodatne korenine in če mi posadimo rastlino paradižnika, naprimer tako globoko, kot bi jo navadno sadiko do tistih prvih listov, potem bomo seveda cepljeno mesto posadili v zemljo in pognal bo tisti žlahtni del, bo pognal korenine in v naravi seveda imajo vsa živa bitja rajši svojo maso, kot pa neko tujo, podlaga je namreč vedno nekaj tujek za to rastlino, ne, in bo pravzaprav podlaga odmrla. Spravi, mi smo dali kar precej denarja, več denarja za cepljeno sadiko, kot bi jo dali za normalno, na koncu bomo pa še vedno imeli opravka z normalno sadiko. Se pravi, vedno poskrbimo, da cepljeno mesto nad zemljo, čim dlje nad zemljo, pogledamo recimo posebej pri lubenica, za lubenice vem, ker pač imam z njimi tudi nekaj izkušenj, zelo rade požene je tudi steblo, pravzaprav iz te cepljene podlage, poleg žlahtnega stebla. In če se to zgodi, tudi žlahtna lubenica pravzaprav umre, podlaga je pa navadno lagenarija, se pravi ena prav posebna buča in imamo spet na mesto lubenic buče. Tako
takoj, da treba, če vidimo, da se pojavilo neki čudni list, jih je treba ščipati, dokler je še čas. Ne? Spravi to. Druga stvar, kar bi pa opozorila prav pri paradižniku, ker tudi trgovci, predvsem tisti, ki se na to ne spoznajo, ali pa ki so, ne vem, 10 let nazaj prebrali neke stvari o tem, ljudem reče, da ni treba odstranjevati za listnikov, tudi to ni res. Ne? Rastlina je sicer res sposobna prehraniti 2, celo 3 stebla. Se pravi, mi pustimo prva 2 za listnika, vsakemu damo svojo oporo, zato da bo nasad kljub temu zračen, potem pa za listnike vsaj do tiste višine, do katere sežemo, odstranjujemo. Jaz ne bom nobeno rekla, da mora na lojtro hoditi pol drugi polovici poletja, če to na balkon spustimo te paradajze, da potem še gori odstranjujejo, ampak dokler pa gre, dokler sežemo, pa za listnike je potrebno odstranjevati. Za listniki so v bistvu ravbari, tega se ljudje ne zavedajo. Vsak za listnik sicer potem v tistem svojem istem kolencu kot sama matična rastlina naredi cvetove in naredi plodove, ampak rastlina preprosto, kljub temu, da ima velik koreninski sistem, tudi ne more neskončno količino teh plodov preživljati. Ne? Zadnje 2 leti smo sicer imeli res tako lepo poletje, da s temi stvarmi ni bilo težav. Ob prvem vlažnem poletju, z veliko denarja za sadiko, če ne se ne bodo za listnike odstranjevali, če ne bodo vsaj do neke mere trdno privezani ob oporo, tale 3 stebra, se bo isto zgodilo, zboleli bojo. Ne? Samo pri tem je pa še večja škoda, ker je še več denarja bilo danega v sadiko. Miša, vaši nasveti so tako kot vedno poučni in koristni. Slišiva se ponovno naslednji teden. Pogovor z Mišo Pušenjak sem vodil Davor Špehar. Če so vam novice na Zelenem svetu všeč, vas vabim, da se na spletni strani zelenisvet.com prijavite na brezplačne nasvete. Tako jih boste tedensko prejemali na vašo elektronsko pošto. Sledite pa nam tudi na Facebooku, Twitterju in YouTubeu.